spoštovani, pozdravljeni tudi v mojem imenu in najlepša hvala predsedniku vlade Republike Slovenije za te izbrane besede. Trojni jubilej Zdravniške zbornice Slovenije bo vsekakor izvrstna priložnost za številne čestitke in pozdrave, ki bodo sledili, zato ne bomo preveč zadržali tistih, ki bi radi izbrani namenili nekaj besede. Tako že sledi nagovor profesor dr. Jožeta Trontlja, predsednika Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Gospod Trontelj, izvolite. Spoštovani gospod predsednik vlade, gospod Janez Janša, predsednica zbornice, Zdravniške zbornice Slovenije, gospa Gordana Žučec-Kalan, spoštovani gospod minister, dr. Gantar, kolegice in kolegi, seveda tudi visoki gostje. Zdravniški stan ima posebno odgovorno, posebno dragoceno poslanstvo. Zdravnik, ki dobro dela, doživi ob tem veliko lepega. Nagrade, mislim nematerialne, so lahko velike in vredne vsega truda in odrekanja. Tu pa je tudi fizično, psihološko in čustveno breme, ki je težko, včasih celo pretežko. Prinašajo ga življenje ob hudo bolnih, opazovanje njihovega trpljenja, izgubljene bitke za zdravje in življenje, tragičnost usod bolnikov in njihovih svojcev, teža odgovornosti za najboljše ukrepanje, ki ne more biti vedno v skladu niti standardi stroke, ne z željami pacijentov in svojcev. To je zdravniku največji vir stresa, vir velike obremenitve za njegovo lastno psihično počutje in fizično zdravje. To marsikateri plača z leti izgubljenega, prezgodaj končanega življenja. Visok račun za lepe in slabe strani zdravnikovega poklica plačuje tudi njegova ožja družina. Še posebno hudo je, ko je zdravnik osumljen napake ali nevestnega zdravljenja. Zbornica je ustanova, ki je prva poklicana, da skrbi za varovanje poklicne in človeške integritete zdravnikov v takem nesrečnem položaju. Iz zadnjega časa imamo nekaj slabih izkušenj. Mogoče bo treba pravila in načine delovanja izboljšati, seveda ne za ceno interesov pacijentov in še manj za ceno pravičnosti in zakonitosti. Kot vse močne strukture je tudi zbornica v nevarnosti, da se poladoma birokratizira. Tej nevarnosti je treba posvetiti dovolj pozornosti. Ne rečem, da se ji ne posveča. Izognili se ji bomo, če bo vodstvo ostalo čim bliže članstvu in njegovim potrebam. Če bo znalo preprečiti vdor formalizma in pretirane regulacije. Če bo ohranilo ozračje prijaznega, modrega amaterstva, neusiljivo podprtega z dobro pravno in upravno službo. Zbornica mora gojiti stanovsko pripadnost, ki je lahko močna kohezivna sila. Kot upravna struktura se ne sme dvigniti nad zdravništvo, ko pride do nesoglasi med javnostjo in mehanizmi države na eni strani in zdravništvom ter bolniki na drugi, mora ostati pravična zagovornica stroke in bolnikov. Ne smemo pozabiti, zbornica je sestavljena iz cele vrste stopni vrhunskih intelektualcev, ki so si za življenjski poklic izbrali humanitarno poslanstvo. Podobnega članstva
nima nobena poklicna organizacija v Sloveniji. Takšna ustanova ima svojo posebno vrednost samo tako dolgo, dokler jo člani dojemajo kot zares svojo. Gotovo pa je ni lahko voditi. Vrhunski intelektualci, kakršnih med nami ni malo, so samo svoje osebnosti. Včasih jih ni lahko pripraviti do tega, da sprejmejo kak v njihovih očeh, ali tudi zares, nespameten, morda celo škodljiv predpis, ki pa je naložen z avtoriteto zakonodajalca ali drugih mehanizmov države in je s tem postal del realnosti, s katero je treba živeti. A tudi to blago okorečništvo je za družbo dragoceno. Teda je prav, da zbornica da signal ministru za zdravje, parlamentu, zdravstveni zavarovalnici, javnosti. Tudi ta vloga naj bo oziroma ostane del profila naše stanovske organizacije. V časih, ki so pred nami, se bo ta potreba predvidoma pojavljala pogosteje. Če želimo preživeti leta suhih krav s čim manjšo škodo, bo v bistvenih zadevah morala prav zbornica modro posredovati med zdravništvom in mehanizmi države. Tudi v prihodnje bo ključnega pomena, da deluje povezovalno, pojasnjevalno, prek svojih strokovnih teles, pa tudi v vlogi arbitra, ki ga nihče ne sme ignorirati. Zavedati se mora svoje velike moči, ki pa se bo ohranjala le ob pravičnem ravnanju in zadovoljivi stopni enotnosti. Pri tem in ostalem bogatem delu mi želim še naprej veliko uspeha. Hvala.